Dragi mepijovci, v Mepiju veliko govorimo o tem, kako je pomembno, da se učimo iz svojih izkušenj, no, ampak so ene izkušnje, ki si jih noben ne želi doživeti in v današnjem dnevu beguncev bi jaz rada vsem vam zaželila, da nikoli na lastni koži ne izkuste tega, kako je biti begunec, še manj pa, kako je biti zaradi tega preganjan, zlorabljen in podobne stvari. V naši družbi veste, da je veliko ljudi, ki to so doživeli, pa o tem zelo malo govorijo, v drugi strani pa zelo veliko o begunstvu govorijo ljudje, ki ne vejo prav veliko. Tako da jaz vam želim, da pač razmišljate svojo glavo in da pametno poslušate, predvsem zgodbe iz prve roke. Zato, da iz prve roke izveste, kaj pomeni biti begunec, ne rabite jih prav delač, lahko vprašate že svoje stare starše, mnogi od njih so namreč to doživeli. Ko boste v stiku z ljudmi iz drugih kultur, ki mogoče na prvi pogled nimate veliko skupnega z njimi, mogoče v Sloveniji, mogoče na vaših potovanjih, da vas ne zagrab strah, ampak ena mepijovska navdušenost oziroma mepijovsko zanimanje za drugačno in novo in da pač date priložnost ljudem, da jih spoznate. Iz svoje izkušnje lahko rečem, da se to splača.